Slovenske oblasti so 26. februarja 1992 iz registra stalnih prebivalcev nezakonito izbrisale 25.671 oseb. Marko Perak, izbrisan 26. februarja 1992. Za svoj primer sem zvedel šele leta 1995, ko sem dobil negativno odločbo za državljanstvo. Takrat so mi rekli, da si moram ponovno urejati status. Ker nisem imel pravice do dela, sem delal na črno v Avstriji. Potem, ko so me dobili in so me inšpektori pripeljali do mejnega prehoda, sem jim povedal, kaj se je v resnici zgodilo. Ko sem jim povedal o izbrisu, nisem dobil ne denarne kazni, ne prepovedi vstopa v Avstrijo. To, kar so delali na Hrvaškem pa v Bosni z orožjem, so v Sloveniji delali iz kulje. Dobesedno. Stvar zaključa, ni te več. Marko je z Acom Todorovićem soustanovil prvo društvo izbrisanih. Zgodovinsko gledano na ustanovitev društva in na ta izbris, ki je bil pred 30 leti, zelo sem ponosen na to, kar sem naredil, ker je bilo treba bi to še enkrat naredil. Na ta isti način, s tem istimi ljudmi. Zame je bilo bistvo tega boja, da se ohrani moja družina, da ostanemo skupaj. Država naj končno naredi, kar je prav. Podpiši peticijo za popravo krivic izbrisanim.